pozdravljeni. Jaz sem Luka Šauperl. Trenutno sem študent dveh faksov. Na Feriju študiram medijske komunikacije, na FNM-ju pa študiram enovitni magistrski študij, predmetni učitelj, izobraževalna biologija in kemija. Najbolj mi je v bistvu všeč, da spoznaš veliko ljudi, ki vejo veliko več kot jaz in kot bom kadarkoli jaz vedel. Večina žari z tem gonom, da bi še boljše poznali in da bi tudi to znanje iz svojega področja dali drugim. Po mnenju, da je smisel življenja reprodukcija, menim, da je to objektivni smisel življenja. Na nek način je to smisel življenja za vsa živa bitja. Vsi se trudijo preživeti in vsi se trudijo dati naprej svoj genski zapis. Iz tega vidika je to pravilno. Ljudje smo v malo drugačni poziciji, kot smo vedno bili, zaradi tega, ker narava ne more imeti take kontrole nad nami, kot je nekoč lahko imela. Poprej se je narava lahko sama v ravnovesje spravila in še zdaj se trudi spraviti v ravnovesje. Toda sedaj imamo ljudje tako napredno tehnologijo, da lahko v bistvu stopimo ven iz te dirke preživetja in se fokusiramo, osredotočimo na nekaj drugega. Reprodukcija je univerzalna, toda to, kaj pa ljudje primarno mislijo za smisel življenja, torej ta subjektivni smisel življenja, ki ga imajo ljudje, je pa za vsako osebo drugačen, torej ni univerzalen. Lahko imeli skupni cilj, da bi svet pustili v boljšem stanju, kot smo ga prejeli, ter da bi ljudje bili bolj srečni in zadovoljni. Zame življenje nima smisla, saj moj obstoj ne vpliva na nič. Torej, življenje naslednje osebe bi bilo nespremenjeno ali v ekstremno majhnem, skoraj da neopaznem načinu spremenjeno, če mene ne bi bilo. Jaz sem nepomemben, tako kot pri mravljah ena sama mravlja ne more ne preživeti sama in tudi sama ne more nič doseči. Ali se strinjam z mnenjem, ki ga je izjavil Alan Watts, da je smisel življenja biti živ? Edino, kaj moreš poskrbeti v življenju, je, da si živ. To pa že si, tako da v bistvu te spodbudi k temu, da bi malo se sprostil, se manj opremenjeval, si povzročal stresa zaradi zunanjih faktorjev ter tudi zaradi notranjih faktorjev. Torej, da bi zares pogledal okoli sebe in pogledal, kje živiš, kako živiš in zakaj živiš. Ter zares zajel vase naravo, ki te obdaja, naravo in življenje. Subjektivno pa je v bistvu to, kaj si vsak za sebe zastavi. Cilj, ki si ga za sebe zastaviš. Človek sam ne more preživeti. Človek za, da se vrnemo nazaj, reprodukcijo, potrebuje še enega človeka. Tako da že iz samega izvora potrebujemo nekoga drugega, da lahko sami preživimo.